Med udeleženci okrogle mize bodo tudi posavci, ministra Franc Bogovič in Andrej Vizjak ter direktor direktorata za turizem in internacionalizacijo Marjan Hribar. Pomemben je tudi stik z izobraževalnimi ustanovami. Kajti prisotna bo tako novomeška srednja šola Grm, prav tako pa tudi predstavniki fakultete za turizem v Brežicah in verjamem, da bomo skupaj lahko našli veliko možnosti, kaj vse se še da narediti in da bomo potem tudi v praksi realizirali celotno zadevo. Srečanju bo sledil svečan sprejem za letošnjo vinsko kraljico in predstavitev Posavja. V Šentrupertu je potekal drugi blagoslov koles in njihovih lastnikov. Na blagoslovu, ki ga je opravil domači župnik Jože Brečko, ki je sicer tudi sam kolesar, se je zbralo okrog 15 kolesark in kolesarjev. In s tem dogodkom nekako obeležimo začetek kolesarske sezone in opozorimo tudi kolesarje na varnost v prometu, na stvari, na katere morajo biti previdni in seveda se priporočimo za varno kolesarsko vožnjo za celo sezono. Zaradi slabega vremena so se kolesarji odpravili na ravninsko različico po Šentrupertski dolini in niso izbirali med tremi kolesarskimi turami, kot je bilo sprva predvideno. Ob prihajajočem svetovnem dnevu Zemlje, 22. aprilu, je angleška pevka Shirley Roden v hudičevem turnu v Soteski pripravila dobrodelni koncert. Pevka je v Sloveniji prvič nastopila pred natanko 20 leti in se, kot pravi, zaljubila v neokrnjeno naravo in dušo Slovencev, tako da v Sloveniji zelo rada tudi nastopa. Deli skupička z koncerta bodo namenili Društvu za kakovost življenja Zemlja Mati.